Športno-kulturno društvo Stara Čolnarna je združilo moči z gostiščem Loha in turistično agencijo Kompas Novo mesto. Nastali so kulinarični večeri na Rudolfovem splavu ob koncih tedna in bodo v znamenju lokalne, tako kulinarične kot glasbene ponudbe. Primarna ideja je, da se pač turistom oziroma vsem, ki bi želeli neko novo doživeti, v Novo mesto doživeti, da se pač lahko omogoči. Dokler imamo, sploh dokler je glavni trg zaprt, pa se skupaj treba iskati neke nove lokacije, Novo mesto je zmerno bolj zanimivo tudi za turiste in išče neke takšne zadeve. Kulinarika je vedno bolj pomembna v našem življenju in kulinarika je eden izmed teh petih faktorjev, zakaj se sploh nekdo odloča, da obišče neko destinacijo, pride v kakšen kraj, zato se mi zdi, da zelo pomembna taka dodana vrednost pri doživetjih. K sodelovanju so povabili tudi lokalne pridelovalce pijače. Svoje sodelovanje sta na primer že potrdila domača destilarna in čokoladnica Briška ter vinska klet Colnar z Trške Gore. To je za moje pojme zelo pomembno, zaradi tega, ker če se ne bomo v domačem okolju predstavili, se ne bomo nikjer. In najprej treba začeti delati na domačih kupcih, pa šele na zunanjih. Ko smo zadevo razvijali, smo v bistvu prišli do tega, da ni nujno, da je to sem večerje, da se lahko naredi tudi alkosilo ali neka popoldanska aktivnost. Želja pa je v bistvu, da naredimo nek modern, sodoben pristop, nek produkt, ker sodelujemo z dolenjsko kulinariko oziroma z dolenjskimi posebnostmi. Zaenkrat so do konca avgusta predvideni štirje kulinarični večeri. Če bo popraševanja več, pa bodo organizirali še kakšnega.